V poklici nastop za reprezentanco si je z dobrimi predstavami v tej sezoni izboril kapetan Novomeščanov Luka Lapornik. Na nek način sem že reprezentanco odpisal, ko par let ni prišlo nobenega vabila. In mislim, da sem si ga tudi z svojim dosežki zaslužil ta poklic. V reprezentanci mu bosta družbo delala še klubski kolega Jan Kosi in pomočnik trenerja Dalibor Damjanovič. Slednji bo upravljal vlogo pomočnika selektorja Aleksandra Sekuliča, nekdanjega trenerja Krke. Zadolžen sem za video analize, za analize nasprotnika, tako individualno kot kolektivne. In pač, kar se tiče tekme, si pač desna roka trenerja pri sestavi taktike. Slovenska reprezentanca tekmi z Madžarsko in Ukrajino pričakuje sproščeno, saj ima nastop na evropskem prvenstvu že zagotovljen. Kljub temu merijo na dve zmagi.